V tržaškem sinkrotronu v Bazovici je od lani na čelu CERIC-a, Evropske ustanove za raziskave na področju materialov, Jana Kolar. V konzorciji je vključenih 9 držav, tudi Slovenija. Ponuja nove možnosti za dostop do odličnih podpornih inštitucij, ki omogočajo najboljše raziskave. Zaradi tega, ker tu ne gre samo za opremo, ampak tudi za visoko usposobljene kadre, ki lahko tem raziskovalcem iz vsega sveta pomagajo dobiti čim boljše rezultate. Raziskovalno pot na področju postopkov ohranjanja kulturne dediščine je začela v Narodni in univerzitetni knjižnici v Ljubljani, odprla je tudi podjetje in sodelovala pri številnih evropskih projektih. Takoj, ko sem doktorirala, sem jaz prijavila projekte v Evropo, na program Eureka in v 5. okvirni program. Za mene že od začetka je bil pravzaprav evropski prostor tisti, prek katerega sem izvajala veliko večino svojih raziskav. Doktorica kemije in nekdanja direktorica direktorata za znanost v Sloveniji je tudi članica Evropskega inštituta za inovacijo in tehnologijo. Znanost je zelo odprta do enakopravne vloge žensk, še posebej znotraj evropskega prostora. Seveda je to področje izredno pomembno. V primeru, če nimajo enakih možnosti, s tem zgubi cel svetovni prostor. V različnih državah je delež raziskovalk po večini je nekoliko nižji kot delež fantov. Razpon pa se bistveno poveča pri vodstvenih mestih. Znotraj Evropske komisije tako deluje tudi Helsinška skupina, ki redno objavlja poročilo o razvoju vprašanja žensk v znanosti.